Lep pozdrav. Še en video v slovenskem jeziku. Je pač video, oziroma so stvari, določene stvari, ki me zadevajo glede slovenske politike, katere se uporablja tako kot zunanja politika, da bi prikrila dejstva v slovenskem, seveda zunanja politika pa na zunanjem krogu, glede mojega MK Ultra primera. Meni je ime Boštjan Avsec, kot vsi veste. Pozdravljeni. Poglejte, ponovno se ponavljajo stvari, katere so uporabljali v preteklosti, da bi zasenčili ne samo moj primer, oziroma preko političnih dejstev, da bi zasenčil realnost stanja slovenskega naroda. Ne bom rekel niti slovenske države. Slovenska država se me toliko ne zadeva, kot se me sam slovenski narod, ker mislim, da je slovenski narod utrpel grozno škodo. V tem primeru glede slovenske politike, kar bi prvo hotel nasloviti, se bom dotaknil gospoda Janeza Janše, ki je znan po svetu kot človek, ki je uspodbujal netolerantnost, rasizem, nacizem za direktno podporo Donaldu Trumpu, kot sami veste. To je bil podpornik, ki je na grozo zunanjih časopisov, žurnalov, tega mainstream medija, v obraz je bil, kaj se reče, defiant, protidemokratičen. No, enostavno povedano, grozljiv človek, ki je potem še naredil korak naprej v smeri antisemitizma, se je šel obrnil proti judovski državi, proti Izraelu, s tem, da je bil v Izraelu predhodno, ne, to je bilo res nekaj neverjetenega, da takrat, ko sem imel jaz krize in tako naprej z Izraelom, je bil veliko drugačen, kot sicer se je spremenil čist v nekaj drugega, oziroma, dajmo reči, dame in gospode, resnica je bruhnila ven iz gospoda Janeza Janše. In resnica je bruhnila ven, bom rekel, pa ne samo iz gospoda Janeza Janše, ampak sem videl, da nas tukaj tudi mačk, ki so sedeli v ozadju, in se zdi, da bomo zdaj videli pa te mačke, čisto tako povedano, če dalje bolj in bolj in bolj, iz dneva od danih bomo videli bolj. Kot veste, G20 je propadl. Tukaj je na moji spletni strani, danes sem dal tudi novico tukaj. G20, neonacizem, na katerega so upali, je propadel zaradi tega, ker je bil nekaj držav, tistih glavnih držav, ki štejo največ, se ga sploh niso održile, sploh niso prišli pogledati. Ljudje takšni, kot je Milan Kučan, natančno vejo, zakaj se šel na G20, ampak problem je v tem, da je gospod Milan Kučan bil tist, ki je ta meeting G20 ne samo omogočil, ampak v veliki meri podpiral. Ja, vem, da se vam morda tole malo čudno zdi, kako bi le to lahko bilo, da bi to zadevo lahko razumeli, si morate pa ogledati tale video tlele, katerega sem dal, v slovenskem jeziku, Borut Pahor, Milan Kučan, sovražijo bolj od nacistov, samo svoj lasten. Kar pomislite koga? Slovenski narod. Kar pogledajte si ta video, da boste razumeli, zakaj Angela Merklova dobila odlikovanje od Boruta Pahorja, da boste razumeli, v bistvu, zakaj se gre predsednico. In te gospodje zdaj so pripravljajo, da bojo prevzeli vejati. Od tam
kamor so pomagali v bistvu zarinti, oziroma pomagali bojo zunani politiki zasenčiti resnico. Drage dame in gospodje, kot sem povedal, meni je Avstas Boštjan in jaz sem še največja sramota za svet demokracije. Mislim, da v obstoju demokracije. Tukaj sem bil pripeljan iz Amerike od leta 95. Za pogajanje med Zahodom in Vzhodom, to je ekonomsko in geopolitično delitev sveta. Zdrugeran, mučen, preko mene je bilo uničenih mnogo slovenskih družin, ne samo posameznikov. Moje življenje je bilo pa zničeno in je bilo to narejeno iz slovenske strani za voljo Beograda in Moskve, se pravi tukaj za ponovno Jugoslavije, ustanovitev Jugoslavije, propade države, se pravi velike Srbije in pa seveda od Zahoda gledano za voljo globalnih oziroma težem po Afriki, Bližnjem vzhodu, Aziji in tako naprej. Take zadeve. Vedno se uporabljali in vedno še uporabljajo poleg takšnih ljudi, ki so te stvari omogočili, uporabljajo celo množico drugih ljudi, kateri vsakič, ko kakšno novico tako dam ven, v bistvu katere so upleteni, stvari, katere so upleteni, potem uporabljajo ljudi, da zasenčujejo dejansko stanje, katero jih dejansko zadeva, vendar preko teh ljudi oni senčijo realnost, temnijo, tako kot na slovenskem prostoru imate takšne ljudi, kot je gospod Janša, tako na zunanjem prostoru ima vsako teh gospodov, katerega se zadeva, problematika mojega primera MK Ultra, je uporabljajo zato, da se v bistvu, kako se reče, shadow v angleško, da zasenčijo moj primer z nečim morda celo podobnim, no, ampak ta primer tele gospe Virginia Roberts Giffire še posebej, ker je gospa že bila plačana in tako naprej, je popolno dejstvo, da gre pri stvari za čiste ene druge stvari. Ne? To so stvari, katere vlečejo takrat, ko take krize, ko je tole. Tale gospod tukaj me senču veliko, ni česar v bistvu ni dal ven, samo tisto je dal ven, kar mu je sija sama dala. Stavim, da ga poznate. Morda v slovenskem prostoru tisti človek, ki je pa ponazarjal popolnoma narobe realno stanje Slovenije, pa kot na začetku videl sem že omenil, pa gospod, nihče drug kot Janez Janša. Janez Janša, ki odkrito nerealno je ponazoril stanje slovenskega naroda, jaz lahko rečem to kot Slovenec, da to ni moje stanje, to ni, jaz s tem nimam nobene veze. Sramota, da je nekdo, ki naj bi se boril za slovensko samostojnost, ni in ne vidi realnosti mojega stanja preko drugega kot svojih osebnih interesov, zapo osebni interesi za popolnoma nedrugačni od četnikih, od četniških, velikosrbskih četniških, ruskih, moskovskih četniških interesov, katere zastopata Vladimir Putin, se pravi belogardisti, bela garda, white guards, ruski, bela garda, white guards, ali pa srbski četniki, se pravi pod takšnim združenjem, pod takšno nekakšno realnostjo, podpora Trumpu, antisemitizm zbruhov ven, na kar se gospod dejansko pritožuje,
da mu grozi smrt. Zanimivo je pa to, da na svojih videih, ki to, tole je v bistvu od Republike Slovenije, ta zadeva, tukaj. Lejte, zanimivo pa tole, to je stran Republike Slovenije, ne, od vlade Republike Slovenije. Lejte, zanimivo je pa to, da se gospod ne dotakne česarkoli v vezi s Srbijo, ampak v teh videu, v tem videu, katerega sem pogledal, celo, lejte, naslavlja tukaj, celo tukaj naslavlja nekakšnega bosanca. Kaj pa bo njemu bosanc, veste, ne dotakne se tiste problematike, katera zadeva slovenski prostor z namenom uničenja letega. Gospod Udbovec, Janez Janša, zakriva moj primer, se pravi, za enimi takšnimi, češ, da dobiva smrtonosne grožnje, češ, da je to slovenska scena, Slovenian media, kako bi rekel, slovensko novinarstvo, da je da je prav okuženo z idejo, da ga boje zatolkel. Lejte, če človek zastopa slovenski prostor za nekakšnimi takšnimi antisemitičnimi, profašističnimi, pro-Donald Trumpovskimi ideologijami, da so se ga ustrašili v zahodnem svetu, oziroma to je naslovil, tole zadevo je gospod Janez Janša, se pravi, mučnik gospod Janez Janša naslovil na gospo Ursula von der Leyen, s katero je bil upleten v ta primer od leta 95, bom povedal. V bistvu je že dobil predhodno od Evropske komisije opozorila glede svojega vedenja, od same Evropske komisije. In veste, kako je? Jaz sem pa res na obrobju eksistence. Lahko si pogledate na mojo spletno stran. 28 let življenja so mi takšni gospodje, kot gospod Janez Janša, zasenčili. Zasenčili so me, gospodje in dame, takšni gospodje, kot je Janez Janša, zato da so gospodje, kot je Milan Kučan in Borat Pahor v Sloveniji lahko svobodno po meni udrihali in po drugih Slovencih, kolikor so to hoteli. In jaz povem, meni je tega dovolj, ker je to izdajalstvo. In se zdi, da gospod je odločen v uničenju Slovenije s tem, da prikazuje, da ponazarja tako imenovano slovensko levo, ki nima popolnoma ničesar skupnega z resnično levico. Te ljudje nimajo ničesar skupnega za komunizmo, oprostite. Prikazuje to kot nekakšnega sovražnika slovenskega naroda. In potem to skupaj poveže do črnskih, pa do Abrahama Lincolna, pa do posle tu, do Katjuše, pa do, ne vem, do teh organizacije na zahodu, od Nemčije do Španije, ki so se italijanske bandiere od Che Guevare, od kjer ko so se odprli fašizmu, on v bistvu kliče na te ljudi, da tu so ljudje, ki v bistvu njega hoče, da njemu hoče. Ko sem povedal, Madonna, njega je sama Evropska komisija že opozorila, da njegovo antisemitično, profašistično vedenje je enostavno povedano, ni nikakršno primerno obnašanje za nekakšnega človeka, ki udestvuje v politiki v Evropski uniji, na prostorih Evropske unije, lepo prosim. Jaz nimam nobene veze, tako kot sam slovenski narod nima popolnoma, lejte, nobene veze. Ta človek v bistvu, lejte, nam koplje grob slovenskemu narodu, ker nas ponazarja v eni taki. To je bil gospod Janez Janša, naj bi bil nekdo,
To ni kontrolirana opozicija. Ta gospod je udbovec. Ta gospod naj bi bil nekdo, ki se je boril za slovensko samostojnost. Vendar pogledajte, ta človek, ne samo mene, ampak celoten slovenski narod, ponazarja kot nekakšnega sovražnika vsega tistega, kar se je v bistvu za vso pravico do svojega lastnega obstoja boril leta 91. Še enkrat povem, to niso levičari, ti levičari tukaj imajo več skupnega z fašizmom, to so četniki, kot pa s čemorkoli drugim. Vendar z gospodom Janšom, ki kliče na evropske ustanove, kjer že ve, da je zapisan v črne barve, v temne barve, naš ugled enostavno povedano kot narod, ta človek nas ubija. Mene pa gospod senči, tako da me res tiste ustanove, organizacije, ki bi me morale, v bistvu mene vidijo. Vidite zaradi tega ta video in naj ta video služi kot, bom rekel, nadaljevanje tega videa tukaj. Ja, jaz se bom pa malo bolj tudi slovenskemu jeziku posvetil, ker res ne bom dovolil, da bi mačke takšne, kot je gospod Janez Janša in ostali gospodje, katere sem omenil, predvsem pa gospod Tale tukaj, ki je te stvari omenil oziroma ustvaril tudi v slovenskem prostoru z velikansko mero, z namenom uničenje slovenske države, slovenskega naroda, ne bojo skoristili, tako kot se skoristili tole krizo COVID-19. Taki ljudje, kot je gospod Kučan, so to zadevo pomagali ustvariti točno za namenom, da bojo sebe prikazali kot nekakšne domoljube, kot nekakšne ljudi, češ, da to je fašizem in tako naprej in seveda je. Vendar ta fašizem se stika z ljudmi, kateri se predstavljajo v slovenskem Evropo kot nekakšna zakonita, pravnomočna, pravnodajna levica, čigar normativi, čigar metode se pa od nacizma popolnoma nič ne razlikujejo. Se pravi, zanikam in Kučana in gospoda Janšo in upam, da se pridružite temu slovenskemu gibanju, mojemu gibanju za... Kaj naj povem? Za resnično Slovenijo, za tisto Slovenijo, katero smo se mi borili leta 90, za tisto, katero je bil Ivan Kramberger je ustreljen, ubit. Hvala lepa za ogled tega videa. Danes je oktober 30. 2021.